Graditi naj bi začeli med šolskimi počitnicami, pojasnjuje župan Andrej Kastelic. Dvorana bo sicer manjša, kot so prvotno načrtovali, a še vedno dovolj velika za njihove potrebe. Na dobrih 1000 kvadratnih metrih površin. Namenjena bo predvsem šolarjem, pa tudi društvom. Financirali bomo z sredstvi države, kajti imamo še na pridobljenem razpisu, ko smo gradili osnovno šolo Toneta Pavčka in pa z lastnimi sredstvi. Razmer je tam 40-60. Vrednost je bila tam okrog milijona, je bila nekje ocena, same ponudbe kaže, da zna biti celo nekoliko manj. 3 leta minevajo, odkar so se učenci in vrtičkari preselili v novo osnovno šolo Toneta Pavčka. Prvotni projekt je poleg gradnje šole obsegal tudi športno dvorano ob njej, a je zaradi pomankanja denarja prišlo le do prve faze. V šoli, ki jo obiskuje 266 otrok, jo zaradi zdajšnjega načina izvajanja športne vzgoje težko pričakujejo. Torej od 5. razreda do 9. razreda učenci hodijo v staro telovadnico na športno vzgojo. In sicer jih vozimo z avtobusom, zaradi tega, da izgubijo čim manj časa. Imajo blok ure. Učenci od 1. do 4. razreda pa se razgibavajo na zunanjih površinah in v manjšem trim kabinetu, ki je neprimeren za ustrezno izvajanje športne vzgoje. Naložba, ki bo zanje velika pridobitev, je ocenjena na 1 milijon evrov.